Ljubijo. Jaz imam pa eno vprašanje za vas in sicer, kakšno imate vi mnenje o denarju? Ker jaz vem, da ogromno ljudi ima svoje mnenje, imamo različno mnenje o denarju, me pa zanima, kakšno je vaše mnenje? Zanima me predvsem, kako ste bili naučeni razmišljati o denarju, oziroma, če vam dam za dopolniti en stavek, kako bi ga dopolnili? Izpisal ga bom tukaj na ekranu, tukaj spodaj, in dopolnite, se pravi, denar je, okej, ali pa samo denar, kaj naredi. In ogromno ljudi na tem mestu ima negativno mišljenje o denarju. Zdaj, zakaj? Zaradi tega, ker nas je okolica, družba naučila, pač vzgajani smo bili tako, da so nam govorili razne pregovore, kot denar naraste na drevesu, ali pa denar pokvari človeka, ali pa ne vem, z denarjem ne boš srečen in tako naprej. Jaz sem prebral kar nekaj knjig tudi na temo denarja. Od raznih milijonarjev, od raznih ljudi uspešnih in ena zadeva je. Vsem tem uspešnim ljudem ni glavni cilj denar. To je najprej prva zadeva, se pravi, ne delajo stvari, da bi obogatel, ampak delajo stvari, ki jih radi počnejo. To je prva zadeva. Denar je v bistvu nagrada za uspešno opravljeno delo, ki ga počnejo. Jaz mislim, da to je v bistvu povsod. Zdaj pa samo odvisno, koliko visoko na nekem nivoju ste, kakšna je vaša cena, ali delate nekaj za 5 evrov na uro, ali delate nekaj za 500 evrov na uro, ali nekaj za 5000 evrov na uro. En tak primer je recimo, ne vem, če poznate, na neki stolpnici, mislim, da je stolpnica, ne me držati za besedo, lahko vam najdem tudi članek, če mogoče mi bo uspelo. Vem pa, da sem enkrat prebral, da obstaja delovno mesto, kjer mislim, da 2-3krat na leto morajo zamenjati žarenco, ker je stolpnica tako visoka in na vrh stolpnice je luč, ki utripa. In za tisto delo, mislim, da rabi nekje ta oseba, da pride do vrha, mislim, da 8 ur. Seveda 8 ur pleza do vrha tega, zamenja žarnico in gre nazaj dol. In za to delo, zdaj se bom zmislil, ampak rečemo, dobi, ne vem, 5000 evrov. Ok. Seveda v 8 urah nekdo lahko dobi 5000 evrov. Zdaj nekdo drug, ki pa dela na nekem delovnem mestu, ki je hitro zamenljivo, ker jaz verjamem, da na stolpnico tisto visoko ne bi šli vsi, če se pač boji nekdo višine, ne bo šel tja gor. Zdaj, na nekem delovnem mestu, ki je pa ni pomembno tako znanje ali pa pogum, pa mogoče dobi nekdo samo 5 evrov ali pa 10 evrov na uro. In s tem ni nič narobe, če nekdo počne nekaj z veseljem, če nekdo počne nekaj rad. Kar bi pa rad tukaj se dotaknil je, sprav prejšnje teme, kaj si vi mislite o denarju, da sem pa prebral o teh milijonarjih, oziroma gledal sem video, nek cajta nazaj sem ga tudi objavil, in sicer, ko je nek milijonar govoril, da denar te mogoče res ne osreči, te pa osrečijo stvari, s katerimi si privoščiš dogodivščine in doživiš svet na drugačen način. Torej, več, ko imaš denarja, več si lahko privoščiš, oziroma več lahko doživiš in bolj si srečen. Ker, če si vedno v istem okolju, se ne počutiš tako srečnega. Če si vedno v isti družbi, se ne počutiš tako srečnega. Zaradi tega ljudje hodijo na razne delavnice, zato ljudje hodijo na dopuste, zato da bi čim več doživeli, da bi čim več sveta videli in jih to osrečuje, da spoznajo nove ljudi, da spoznajo novo okolje in povezavi z denarjem, torej denar ni slab v tem smislu, da bi vas pokvaril,
Po drugi strani pa tudi, kako boste lahko pomagali nekomu, ki mogoče nima, če sami nimate. Kako boste lahko srečili nekoga, pa dejmo vzeti primer otroke. Ne? Kako boste otrokom pomagali, svojim otrokom recimo, ali pa kakšnim drugim otrokom. Kako jim boste pomagali, da si, ne vem, kupijo sladoled, če ga imajo radi, če nimate tistih, ne vem, 5 evrov, 2 evra, kakorkoli. Torej, ja, denar osrečuje ljudi v tem smislu, da si lahko nek prvoščimo, da lahko nekomu drugemu nekaj prvoščimo. In pač tako je moje mišljenje. Jaz verjamem, da imate drugačne mišljenje. Je pa dobra knjiga, če želite se pozanimati o tem, oziroma mogoče ne pozanimati, ampak videti tudi drugačno razmišljanje. Petra Škarja ima zelo dobro knjigo, česa nas niso naučili v šolah. Res fina knjiga. Priporočam vsakmu in tudi noter je opisano to na temo denarja. In mogoče, da boste gledali na denar z nekega drugega zornega kota in mogoče se vprašali, kaj pa če obstajajo na tem svetu ljudje, ki imajo denar, pa so še vedno dobri, kaj pa če obstajajo ljudje, ki imajo denar, pa še vedno pomagajo drugim, kaj pa če obstajajo ljudje, ki se zavedajo, da denar ne raste na drevesih, da ne leži po tleh in so zelo uspešni, in so zelo ambiciozni, dajte se vprašati, kaj se vi lahko naučite od takih ljudi. Jaz vem, da nismo vsi isti, ne želimo si vsi istih ciljev in to je tudi prav, ker če bi vsi delali isto zadevo, če bi si vsi želeli isto zadevo, bi potem kaj, vsi, ne vem, če vzamemo nek poklic, vožna kamiona, bi kaj, vsi vozili kamion, ampak pol kaj, ki bi bilo pa treba nekaj pojest, bi pa kdo nam pripravil, kdo bi kuhal, kdo bi skrbel za starejše, recimo domovih za starejše. Zastopte. Še vedno obstaja delovna mesta in verjemte, da na marsikšnem delovnem mestu obstajajo ljudje, ki radi počnejo to delovno mesto. Pa čeprav se včasih zdi nekomu, da je nekdo premal plačan za to, kar počne, se ja, mogoče strinjam, da nekateri bi mogli biti več plačani. Po drugi strani pa mogoče taka oseba, ki to počne z veseljem, ki nekaj rada dela, pa karkoli že je to, če je to mogoče nek frizer, ki mu je všeč, da lahko vsakič oblikuje neko drugo obliko frizure, da se lahko nauči ali pa da prije nek nov trend, pa lahko poskusi na nekom to frizuro. Mogoče tazga frizera niti ne zanima, koliko je zaslužil, ampak po drugi strani pa glejte, spet kaj vam bom rekel. Več znanja, kot ima ta frizer, več kot se nauči, več frizur, kot zna narediti, kot jih zna ustvariti, višjo urno postavko bo lahko imel oziroma več bo lahko računal, ker bo v tem dober, ljudje bodo opazili, da je dober in na tak način bo več zaslužil. Se pravi, ta oseba je začela mogoče s 5 evri na uro ali pa s 5 evri na frizuro. Ampak bolj kot raste, jaz verjamem, da obstajajo na svetu ljudje, ki zaslužijo 100 ali pa 300 evrov za eno frizuro. Dajte si pogooglati malo, če ne verjamete. In ja, ampak taki ljudje, to je, njim je dejansko to, kako bi rekel, neka vrsta poslanstvo. Se pravi, ko najde nekdo svoje poslanstvo in se čuti v tem, čuti, da mora to početi, bo to počel. In na začetku se ne bo sprašal, koliko denarja sem zaslužil s tem. Ampak bo delal na tem, da bo rastel na teh področjih in kasneje mogoče pride nagrada. Mogoče bo delal eno leto, dve leti popolnoma zastojn. Tisti, ki veste, lahko omenim, Denis Avdić je omenil na enem izmed intervjujev, Fejmiči, da je on hodil na Radio 1 delati, mislim, da 2 leti, če sem si prav zapomnil, 2 leti popolnoma brezplačno. Ni dobil niti centa. Niti centa. Koliko ljudi poznate, da bi hodili nekam delati brezplačno, ker čutijo, da je to njihova zadeva, ker čutijo, da jih to inspirira, da je to njihovo poslanstvo. Koliko ljudi poznate? Poznate sigurno koga, ampak kar vam želim povedati je, a imate vi tisto poslanstvo?
ali samo delate nekaj za to, da preživite. In ja, težko je začeti. Težko je zaradi tega, ker se je treba soočiti s samim sabo. A mislite, da ti posnetki so tukaj samo zato, da bi jaz nekaj govoril pa nabijal tja v 3 dni? Ne. Ti posnetki so tukaj s tem namenom, da jaz sebe gradim. Ko sebe gradim, da lahko vse to povem, moram nekaj prebrati. Se pravi, se moram nekaj naučiti. Več kot se naučim, več znanja bom imel. Več znanja kot bom imel, več posnetkov bo lahko nastalo. In na tak način gradite sebe, da na nekem področju rastete. Se pravi, zdaj pa vprašanje, kam želite rasti. Če želite, seveda. In to ne pomeni, da potem imate neko vizijo, zdaj bom pa naredil to in to, zato da bom tukaj zaslužil. Ne. In ja, soočati se samim sabo, predvsem to, da sprejmeš, da tak pač si, ampak da boš rastel v neko smer. Mogoče ni vedno lahko, sploh ker te okolica pozna tazga kot si, ampak če čutiš nekaj v sebi, če čutiš, da želiš iti v to smer, se ne boš ustavil. Dejansko se ne boš ustavil, ogromno bo ljudi, ki bodo opazili spremembo, ne bo vsem všeč, bodo obstali ljudje, ki jim bo všeč, bodo obstali ljudje, ki jim ne bo všeč. Kam bo naš fokus, je odvisno samo od nas. Jaz vem, da ti posnetki nastajajo zaradi mene. Če pa še komu pomagajo, super. Jaz verjamem, da marsikomu je všeč, včerajšnji video pa je, da je bil izredno zanimiv. Glede mišljenja. Današnja tema, ja, pač glede denarja, mogoče na svet, kakšno knjigo si lahko izposodite. Tako da ja, no, dejte delati na sebi, najdite tisto, kar vas veseli, kar vas motivira in vprašajte se, če bi se nečesa lotil, ko bi začel na nečem delati in vas nekdo ne bi plačal 1 leto ali pa 2 leti, a bi to še vedno počel ali ne. Ker če bi to počel, pol definitivno je to stvar, na kateri morate delati, ker vas vleče naprej. En lep dan vam želim vse skupaj. Uživajte!